galerijo žigalca v centru Ljubljane, je del mestnega muzeja in v bistvu pripravlja razstave sodobne umetnosti. Zdaj smo postavili novejši koncept in sicer prevod galerije iz žigalica gallery v match gallery nam je dal tri osnovna konceptualna izhodišča. Eno kot prostor iskrivih idej in zažiganja, drugo kot meč, kot ujemanje z našimi koprodukcijskimi partnerji in umetniki, tretjo pa meč kot tekmovanje. To malo o novejšem konceptu, medtem ko razstava, ki je trenutno na sporedu, je razstava iz cikla Ljubljana se klanja Sloveniji in sicer to je obrat naslova freske, ki jo imamo v ljubljanskem magistratu, ki jo je naslikala Ivana Kobilica leta 1903 in je bilo prvo javno naročilo, ki je bilo zaupano ženski. Naslov te slike pa je Slovenija se klanja Ljubljane in tukaj smo naredili obrat. In sicer ta cikel naj bi povezal nekako manjše kraje z Ljubljano. Moje osebno mnenje je, da je tudi v kontekstu Evrope Slovenija kot Ljubljana periferija, da pa znotraj same Slovenije lahko bolj povežemo umetniške scene. Prvo razstavo smo naredili razstavo celjskih umetnic in sicer skupaj z kustosom galerije Plevnik Kronkovska Matijom Plevnikom. Dali smo nekoliko ironičen naslov Pozdravi iz Celja in sicer iz tega sentimenta, ko mi od nekod dobimo kartico in se nekako prepričujemo, da bomo v ta kraj pa res šli, ampak nikoli tja ne gremo. Po drugi strani pa tudi je neka neprehodnost, tudi avtorska včasih, iz drugih slovenskih krajev v Ljubljano. Zato smo galerijo Žigalica tudi v tem kontekstu namenili vsaj enemu ciklu, ki povezuje slovensko sceno, ne nujno samo znotraj meja, ampak tudi mogoče Trst, Graz, Koroška, mogoče Istra, da nekako povežemo to kulturno vplivno polje. Torej, Pozdravi iz Celja prikazujejo dela osmih mlajših celjskih umetnic. In sicer to so Andreja Džakušič, Maja, Hodošček, Bojana, Križanec, potem Hana, Vodeb, Mija, Špindler, Ana, Straže in pa Manja Vadla. Želeli smo dati priložnost umetnicam, ki morda nimajo toliko možnosti predstaviti se v Ljubljani. Znotraj samega Celja obstaja umetniška četrt U4, se ponovem imenuje, kjer pa lahko rečem, da večinoma prevladujejo moški umetniki. Imajo tudi nekako večjo pozornost, kar se tiče institucionalno pozornost po Sloveniji, zatega smo se nekako odločili za ženske umetnice, ki pa prav tako kreativno oblikujejo celjski prostor, vendar morda nimajo toliko možnosti za preboj. Umetniško delo za mano je delo umetnice Mije Špindler, ki sedaj študira v Cirihu. Je del grafiterske scene, to pa, kar prikazujemo, so pa njeni neke vrste poetični dnevniki, ki jih sestavlja med svojim potovanjem iz stvari, ki jih najde na licu mesta na tem potovanju. In to potem poveže s svojim pisalnim strojem v
v poezijo, ki jo v bistvu natipka na licu mesta in dela te tako imenovane knjige umetnice v tem primeru. Drugo, mogoče pomemben cikel v tem prostoru galerije so tudi fobije Bojane Križanec. Imamo v kotu je fobija, ksenofobija, se pravi strah pred drugačnostjo, strah pred tujci, kjer je iz koša za smeti tako rekoč vzhajala ta ksenofobija v obliki testa, ki je bilo močno segreto in pa vzhajano, podobno kot v nekem momentu ksenofobija raste, kadar je podžgana za pravimi besedami. V sredini imamo obesofobijo in sicer to so v obliki čokoladnih prstov in sicer strah pred nažiranjem. Vemo, da nekatere in nekateri posamezniki se najejo in potem s prstom izbruhajo vsebino. In pa homofobija v smislu mednarodnega znaka za moške. Imamo dvoje vešal, ki imata puščico obrnjeno vzgor kot znak za moškega in v bistvu njena senca pa se vidi v ozadju, podobno kot homofobija, včasih konkretna, drugič latentna. Imamo tudi video ustanavljanja umetniške četrti inicijative, ki jo je izvedla skupina mlajših moških umetnikov Jureta Cvitana, Marka Požlepa, potem Pijanota in drugih. To je dokumentirala videastka Hana Vodeb in v bistvu posnela neke vrste umetniški dokumentarni video tega samoinicijativnega umetniškega skvota v Celju. V istem prostoru so še dela Andreja Džakušič in Ive Tratnik, ki delujeta v tem primeru v tandemu Ivan in sicer o slikarki Eldi Piščanec iz Celja, ki je študirala pri Jakopiču, se je izobraževala v Parizu na Dunaju in je bila akademska slikarka, vendar ni. Slikala je tudi freske po cerkvah po Štajerski, vendar ni bila prepoznana kot taka v svojem okolju, zato se je pač zaposlila kot gospodinja in kuharica. In tukaj so neka pričevanja ljudi, ki so jo poznali, v kakšni v bistvu socialni stiski je ta umetnica živela in neke v bistvu audio zgodbe, ki govorijo o njeni socialni stiski. Umetnice sta se predstavile na njenem domovanju v bližini Celja kot avtorice in v bistvu se oblekle v gospodinje in potem v bistvu izvajale performance na vratih in stopnišču. Potem Manja Vadla je pokazala umetniško delo samo všečnosti svojega partnerja in sicer povzela je selfije, ki jih je on večkrat snemal samega sebe in ponaredilo neke vrste masturbacijsko sceno z podobami svojega partnerja. No, to je cikel od Manje Vadla. Potem v ena mlajših avtoric je tudi Ana Straže, ki je v delu Rajski vrt, Garden of Eden, v bistvu zamenjala oblačila, se pravi
Slekla je obleke in si jih v bistvu nadela čez glavo, se pravi, da ni vidna njena osebnost, ampak zgolj telo in se tako na nek način opredmetila. Zraven je tudi videodokument, ki ga je posnela, prav tako oblečena s svojimi prijateljicima sredi gozda v Dramljah, kjer stojijo v idiličnem gozdu, ampak v nekako tesnobnem okolju pač osem umetnic in umetnice in prijateljice oblečene, v bistvu gole, ampak oblečene čez glavo prekrite svojimi oblačili. Potem zaključek celotnega je pa Maja Hodošček, in sicer v štirkanalnem videu o skupnostih, community, je prikazala razmišljanja srednješolk, s katerimi je sodelovala, in njihovih umetniških odgovorov na temo skupnosti. Mm-hmm.